Razlika programa PUMO in normalne šole v standardnem vzgoju in izobraževanju je to, da je PUMO fleksibilen, da se prilagaja svojim udeležencem. Program PUMO obstaja v Sloveniji že 25 let in to je izrecno namenjen mladim med 15 in 29 letom, ki so zgodaj opustili izobraževanje, ki mogoče nimajo službe, niso vključeni v delo in bi radi najdli pot nazaj, ki se niso znajdli v standardnem izobraževalnem sistemu. Na PUMO sem zapisal zato, da bi končal šolo, specifično maturo, da bi dokončal. In se mi zdi, da mi PUMO pomaga veliko pri rutini dnevni, da se držim nekega reda, urnika, neke discipline. PUMO mi omogoča nek prostor stran od doma, kjer sem v družbi sovrstnikov, ki imajo podobne cilje in podporo mentorjev, kjer imam priložnost, da imam vsak dan neko novo izkušnjo, kjer imam iniciativo, da se posvetim svojem delu in storim nekaj za skupnost. PUMO mi daje neko rutino, kaj prej mogoče nisem imela. PUMO je neka stalnica zame.